Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa. Še vedno edini oddaji v plesu na slovenskih televizijah. Danes vas vabim v družbo plesavke, koreografinje in pedagoginje Vite Usojnik, baletnega solista Lukasa Cušlaga, koreograf Juri Famoš pa bo povedal, kako je njegova Romeo in Julija postala bestseller. Ampak najprej poglejte, kako v plesu razmišljajo današnji gostje. Ples je zame predvsem komunikacija, vsakodnevna komunikacija same s sabo in najbolj intimna komunikacija z drugimi ljudmi. Ples je zame seveda največja strast in način življenja. In že kliče me lep plesni Živjo Viti Usojnik, pedagoginji, koreografinji in plesavki. Živjo Vita. Živjo. V tem vrstnem redu ali nekoliko drugačnem vrstnem redu? Malo se vedno spreminja. Jaz tako po duši sem pedagog in sem to vedela takoj, ko sem začela plesati. Tako da pa iz žlehtnobe ven sem pa včasih koreograf. Kakšne so pa tiste tvoje žlehnobne koreografije? Koreografiraš ne seveda samo zase, ampak tudi za druge. Jaz bi rada, da pridejo ljudje nazaj na udar in jaz bi rada, da pridejo čustva nazaj na udar in jaz bi rada, da stvari ratajo spet osebne, ne nujno konceptualne in teoretične, ampak osebni statementi, ki niso nujno politični, ampak so pa definitivno osebno izpovedni. Zdaj si se kar vrnila na, bom rekla, ja, na neko tako stanje, ki nas je zdaj že nekaj let doletava, na, da rečeva, ne samo na slovenski, ampak na mednarodni plesni sceni. Kaj se dogaja s sodobnim plesom? Mislim, kam je odšel, kam je odplesal? Zdaj je to moje mnenje, eni mi bojo križali, eni ne. Sodoben ples se je začel kot neka kontra klasicizmu. Da bi bil bolj razumljiv, da bi bil anatomsko bolj pravilen, da bi bil bližje vsem ljudem, da bi omogočal veliko interpretacije. In jo je. Seveda je pa tudi raziskoval stvari, ki jih prej niso raziskovali. Zdaj se pa meni zdi, da se je nekako izgubil v neki teoriji in konceptualnosti in je zaradi tega izgubil občinstvo. Zdaj, jaz veliko tako razmišljam. Sodoben ples je skozi na nekem razpelu in na nekem tnalu. Cela sodobna umetnost na splošno, sodoben ples še posebej. In na nek način mu ne dajo nobene vrednosti več, po svoje pa hočejo, da je vsaka predstava tako life-changing situacija. Največkrat se me učita, da je preabstrakten. Nerazumljiv. Negativna lastnost. Jaz pa pravim, da je to njegova najbolj pozitivna lastnost, ker omogoča res velik obseg interpretacij. In jaz bi samo rada, vedno me vprašajo, kaj si želite od občinstva. Prvo, da pride. Drugo, imajo pa dve možnosti. Ali se odprejo, da doživijo nekaj novega. Ali pa podoživijo nekaj starega, kar je bilo vredno podoživeti. Jaz sem še vedno težek pristaš giba in plesa. Uporabljam glasbo, uporabljam kostume, uporabljam video, včasih se umakne gib mečkom bolj na stran, ampak jaz še vedno kot koreograf tvegam, da postavljam neko sistematično gibanje, kar je ples. Ne? In seveda tudi velikrat potem to dobim v obraz. Jaz mislim, da ples zaradi tega umira. Že naše generacije smo še vedno delali, ne vem, modernistične tehnike, sodobne tehnike. Zdaj se tudi na akademijah nekako tehnik sploh več ne uči. Zakaj? Zato, ker je to zelo zahteven proces za perfoksa in za tiste, ki jih učiš. Zahteva ful potrpljenja, zahteva ful ponovitve, ampak zato smo bili mi ful fleksibilni. Zdaj je pa vse skup nek raziskovalni proces, laboratorij, improvizacija, nič nimam proti temu. Jaz gledam na sodoben ples tako, kot na ostale stvari v življenju. Recimo, ogromno mojih prijateljev so DJ-ji. Eni so neposlušljivi in njim rečem znanstveniki. In oni morajo furati en del tega, zato ker res odkrivajo nove forme, ki so mogoče v začetku neposlušljive. Eni so pa tisti, ki znajo pelati celo dvorano polno ljudi nekam, kamor oni ne bi šli. In jaz isto pač gledam, da smo koreografi. Določeni projekti, ja, so na meji, ampak potem morajo res nekaj zanimivega raziskovati. Tvojo energijo, koreografsko plesno, seveda prenašaš tudi na, da rečem, tvoje varovance. Si pedagoginja na umetniški gimnaziji, kolenijum, s kolenijum sodeluješ, ker prihajaš z Krana, kaj ne da? Z Krana, tako je. Prebrala sem pa tudi, da si na akademiji za ples, to drži. Ja, po novem bom to tam. Jaz se ogromno učim, ko grem učiti na različne lokacije. In to, da istočasno učim na amaterski ravni, profesionalni, na akademski ravni, da učim uličarje, da grem učiti v mestu New York, v Salzburg, v Kran. Jaz se držim enega pravila. Zame je vsak šov, ko ga učim, individuum. In jaz sem popolnoma ista, ali sem v New Yorku, ali sem v Kranju, jaz vem, kaj je moja naloga.
In men, jaz sem začela plisati pozen in plis me eno strašansko terapevtsko vrednost. In jaz še zdaj pravim, da je mene ne samo postavil, ampak življenje rešil. In jaz ta del plesa učim naprej. Mi je pa všeč zato, ker je zahteven in gre totalno kontra permisivni vzgoj današnjega časa. Ti lahko matematiko se naučiš v enem tednu, ajde, dve bo. Mišica ne zraste iz torka na sredo. Telesa imamo različna, zmožnostmi imamo različne. Ampak ta pedagogika je že toliko napredvala, da ima cel sistem kompenzacije pa adaptacije. Delo še tega smo, kar so bile idealne dispozicije in ti ljudje so lahko plesalci. Ne, jaz mislim, da moraš imeti zadevo res rad. In jaz jim probam jo najprej res priljubiti, da so poje redi delati. Jaz mislim, da je moja velika vrednost, mogoče tudi zato, ker jaz nisem imela najboljših profoksov. Ne. Kljub temu, da si končala v akademijo v Avstriji, v Salzburgu? Ja, ampak zato, ker sem bila jaz nekako vedno nek čuden odklon. Ne. Pozno sem začela, potem sem trenirala z 8 let starimi. Mislim, mene so vedno nekako tako radi imeli, ampak nikoli niso vedela, kaj ne z mano delajo. In jaz sem več časa hotela, dajte mi priložnost, da to sem. In šele na akademiji se je zgodilo, da sem jaz prvič začutila, da je ples legitimno moje področje in da sem tudi jaz legitimno prišla tja. In šele takrat se je vzpostavljen normalen sistem, ja, lahko to delaš. In jaz sem si pač takrat obljubila, da če vidim po ljudeh neko hotenje, jaz bom naredila vse, da bo ta človek lahko to delal. In najbolj sem ponosna, ne moram reči tako posamično, ampak najbolj sem ponosna na ljudi, kadar delam z ljudmi, ki imajo strašanske omejitve, ki so bodisi slabe dispozicije, fizične, ampak je tam taka lakota in taka želja in taka potreba. Jaz mislim, da, jaz vedno tako pravim, ples je nekaj najbolj naravnega in s plesom se ukvarjajo vsi v enem obdobju svojega življenja. Pa pa tudi mulcem razlagam, da je to zame neka piramida. Najprej plešemo vsi, v šolo se jih že malo manj opiše, ja? Na akademijo se jih že malo manj, akademijo že malo manj ljudi konča, pa je pa tist konička, ne, so pa ljudje, ki smo temu dali življenje, ker to je zelo specifičen način življenja, ki je včasih nekaj najlepšega, včasih je pa nekaj najbolj grozljivega in moraš biti pripravljen na marsikaj. Kako da se... veliko zame veliko. Lahko normalno preživiš za ukvarjanje se s sodobnim plesom oziroma s pedagogiko in pač s poklicem, ki ga imaš? Jaz mislim, da se za to odločiš, se odločiš tudi za en način življenja. Če se ne moreš za njega odločiš, potem ne boš prav fino s tem skendlal. Ful je odvisno, koliko si samo iniciativen. Odvisno je, kaj rabiš v življenju. In tako tudi zdaj starše zaskrbljene pomirim, ka bi njihov otrok rečil v ples, ampak kako bomo pa preživeli od tega. Mislim, tukaj pa recesija govori nam uprit, ne. Plesalci ne čutimo recesije, ker smo vedno tam, ne. Zdaj pa, kdo zdaj dobi službo? Kar tako. Jaz imam, ne vem, cel moj letnik iz srednje šole je skoraj brezposeljen, pa so se vsi tako pametno odločali. Govorim samo o tem, da jaz mislim, da če nekaj delaš, kar imaš res rad in poskrbiš, da si res dober v temu, boš lažje in prej zaposljiv, kot če delaš nekaj, kar ne maraš. Kaj sem šla študirati, že na faksu sem videla, kaj meni ni všeč pri teh umetniških branžah in sodobnem plesu in te neki zaprtosti in elitizmu. In sem jaz že tam rekla, mene to ne zanima. In pravzaprav mene to res ne zanima. Jaz sem hotela ohraniti ples in sebe v svoji najčistejši formi. Ja, in me vsake tok časa to hromi, ker nisem na pravih lokacijah in mogoče nisem s pravimi ljudmi, ampak je to tudi moja največja svoboda. In jaz jo želim ohraniti, ker ko bo ta šla, bom jaz zamenjala poklic. Kaj pa počneš, Vita, takrat, kadar nisi v funkciji pedagog trošice in plesavke in koreografinje? Čemu se prepuščaš? Ogromno berem in ogromno pišem. Ogromno, bereš. Vsak dan. Zato si tudi prinesla knjige, dve knjigi. Ja. Knjigo in zvezek. A, knjigo in zvezek, ja. Okay. To je najljubša predmeta, ki sta vedno z mano, kamorkoli grem. Okay. Ponavad raje spakiram dve majce manj, da imam tri knjige zran. Okay. Knjige izbiram tako, random. Tukaj ti je, ne vem, Kazimir Kolar, Glas noči. Odprem, ne preberem vzadi, nočem, v bistvu delam isto, kakor hočem pri svojih predstavah. Ni nujno brati, kaj sem jaz napisala, da se ti samo sed, poglej. Pa čuti. Ja, in jaz moram knjigo odpreti in vidim, če me potegne. Branje, razvijanje, domišljije, sveta. Zvezek se je začel, ne vem, pri 17 letih kot nek najstniški dnevnik. Nič tacega. Pišem vsako jutro, tudi če moram ostati ob petih,
ko grem učit, vsako jutro začnem isto. Kava spijem, cigaret prežgem in nekaj napišem. Če bi zdaj le odprla, bi nam prebrala? Ne vem, kjer dan je, ker nisem napisala datuma. Dan preživljam v postelji, zajtrk je bil fantastičen. Šla nazaj v posteljo in zaspala nazaj. Sem ti sugerirala nekakšen tvoj tatu, ne? Tudi potem si znana, pa po tele kapici. A sploh greš kdaj, bom rekla, med ljudi brez kapice? Grem. Plesalci imamo eno tako, skozi smo iz klasa in smo skozi prešvicani, tako da velikrat se nam zgodi, da ko umijemo lase, nam vsi rečejo, o, jaz bila pri frizerju. Ne, samo umila sem si lase, je. Okay. Danes imam sicer umideja. Drugač pa ja, tatuji. Obe dve roke imam potetovirane. Klej je drevo, klej je meduza in feniks. V enem trenutku nekaj let nazaj sem rekla, jaz sem si zgradila svoj telo, ki je bil prej kar nekaj. Pa nam aparat... odkriješ? Ja. Ali to ni iskrenost? Ne. Po aparatu ne. Moj okay. telo in ko je bil ta proces nekako zaključen, okay. sem rekla, ga moram še z nečem ukrncljati malo. Ne. Drevo je, ko me je ena moja prijateljica ful dobro enkrat definirala, da sem z nogami vedno na tleh in z glavo vedno v oblakih. Meduza kot nekaj zelo izmuzljivega, tam, kjer smo mi skozi. Nekaj se nam vedno malo izmuzne, pa za trenutek ko jamemo, pa spet gre. In Feniks, ker to sem jaz, ostanem iz pepela vsakič in vsakič bom. Vita, hvala za tvojo energijo, ki si jo delila ja. Z nami v Daji Parado. Hvala za povabilo. Vse dobro. Hvala. To je bila Vita Osojnik, po oglasih pa prihaja Lukas Tušlak in bo povedal, kako je bilo kot Romeo. Zdaj le vas peljemo v svet ljubezenskih romansk baletu Romeo in Julija. In s kom bi se lahko pogovarjali o tej večni ljubezni kot z enim od glavnim protagonistom baleta Romeom, Lukasom Cušlagom. Solistom ljubljanskega baleta. Lukas, živjo. Živjo, tudi meni se zdaj vidiš tako malo zapleta. Tile dnevi pred baletno premiero Romea so bili nekako tvoji neljubi. Doletela te poškodba, ki se pa mi zdi, so, je neka večna spremljevalka vas, plesalcev. Kaj se dogaja s tvojim telesom? Ja, mislim, seveda, to se lahko kadarkoli zgodi. Ne? Sam, če se to pač en teden pred premiero zgodi, je to pač tako najslabši moment. Ne? Znači, v bistvu, na vaji sem se pač poškodoval mečo, kar toliko zelo, da pol sem ostal doma en teden, ne. In sem pa kar direkt prišel na premiero, tako da je bilo ena zelo posebna izkušnja. Ampak odplesala sta Zano, ki je tudi bila dan, dva pred premiero vročična, nekako ja. Sta bila, bom rekla, tista stara Romeo in tisti stari stara Julija. Ja, ja. Mislim, hotla sva v bistvu od začetka, ne, da največja panika je v bistvu bila ta, da glede na to, da sva to pa že 10 let nazaj plesala in da sva že toliko predstav tudi odplesala zdaj čez leti, ne, da ne bo pač pol izpadlo vse skupaj preveč, bi rekel, rutinirano, ne. No, v glavnem... Ni izpadlo. Ni izpadlo, ker sva bila res, mislim... Želja se vama je uresničila. Ja, ne? Ja, ne na tak način, ki sem si mi da predstavila, ne? Ampak ja, vse je bilo. Lukas, 10 let nazaj bil Romeo nekakšna tvoja usodna glavna vloga. Po Romeu se je začel tvoj razplet, tvoje karijere. Kako doživljaš to 10-letno, recimo, tvojo baletno karijero? Meni je bilo takrat to itak ena neverjetna izkušnja. Mislim, jaz sploh nisem računal na to, da bom jaz pač zbran za glavno vlogo, ne, ker sem takrat imel 20 let, lihka sem prišel v ansambel. Neizmerno sem bil vesel. In zdaj, da 10 let kasneje, da se spet lahko plesel to vlogo. In to še zano, ne. Mislim, neverjetno. Se to v baletnih ansamblih ne dogaja ravno pogosto, ne, da bi recimo partnerje izpred 10 let potem kar naenkrat plesali, ker ti poti se različno odidejo. Vidva Zano pa nekako vztrajata v ljubljanskem ja, seveda. Baletu. In tudi, mislim pa, posebej pa tem baletu gre za dva zelo mlada človeka, ne. In takrat sva bila 10 let mlajša. Pa je, da ne izgledava zdaj toliko zelo starejša. A vendarle se nista toliko postarala. Tako da to je bilo ok. Kako se vidi, mislim, ti počutiš, da ne bova v Aninem imenu govorila, ampak se počutiš dovolj mlad za to vlogo? Ja.
Ja. Ja, seveda. Ja. Ne, ja. Seveda, mislim, čutim, da sem 10 let starejši, ne, da moram na čist drugačen način tudi paziti na telo, ne, ker to naša karjera je le pač kratka, ne, in jaz nisem več najmlajši, ne. Vseen pa po drugi strani seveda imam zdaj veliko več izkušenj, ki jih lahko uporabljam tudi v tej predstavi. Tako da je tako oboje stransko. Kakšen pa je bil odnos do koreografa Jurija Vamuša, recimo, če ga primerjaš danes, ko ste pripravljali vlogo pa 10 let nazaj? Je bilo kaj drugače? Ne, v bistvu med procesom je bilo, bi rekel, popolnoma isto. Ne. Je zelo zahtevno, zelo, pač on je res tak umetnik, ki točno ve, kaj hoče. Ne. In, to je bilo 10 let nazaj je bilo tako in zdaj je bilo tako. Edino to, da sva se pač zdaj v teh 10 letih veliko krat srečala in bolj spoznala. Jaz sem tudi šel recimo zdajle pred počitnicami v prejšnji sezoni me je povabil v Italijo, ker je šel na gostovanje s Praško opero, ker so imeli tam Romin Julio in je pa imel lih dost plesalcev, glih za eno zasedbo in me povabil zraven kot, bi rekel, gosta. Joker, ne? Aha, aha. Če bi se kakoli zgodilo s tem plesalcem, ne, ki je odpisal Romeo. Da bi ti potem da bi jaz uskočil. Ker se mi je pa zdelo, mislim, res sem bil, kako se reče, počaščen, ne? Glede na to, da jaz tudi prej, zdaj pa let te vloge nisem odplesal, ne, in da je on pač meni to zaupil, da kljub temu bi jaz pač lahko takoj uskočil in odplesal predstavo, se mi pa zdi, mislim, sem bil zelo vesel. A verjemi, da ga je pred generalko zajela rahla panika, pa predlagam, da skupaj z našimi gledalci pogledamo, kako koreograf Jurij Vamuš reagira, kadar ne gre vse tako, kot si je zamislil. Madžarski koreograf Jurij Vamuš slovenskim gledalcem in plesalcem ni neznan. Pred 20 leti je prvič postavil na ljubljanski oder Paganinija, pozneje še Hrestača, Božično zgodbo, pa Kopeljo na Montmartru, balet Romeo in Julija pa je njegov najbolje prodajani artikel, saj ga plešejo na odrih 13 baletnih hiš. Pred 10 leti je balet kreiral za mladega Lukasa Cušlaga in Ano Klašnjo, ki sta odplesala tudi premiero, a Lukasa je poškodba za nekaj časa postavila med gledalcem. Na generalki pa je zavladala rahla panika. A glede na še 2 zasedbi glavnih vlog Petra Đorđovskega in mlado in talentirano Đorđo Vajlatje ter Kento Yamamoto in Marišo Nač se za usodo predstave ni bati. Panik. We will be not in panic because we have enough casting, but we are very sorry, of course. She wait for this big premiere again. She did long time ago. Oh, I... We cross the finger for her. And I know the company and I saw in these people a good possibility. Of course they are very different. Some of them very young, and that's what we need for Romeo and Julia. And they are those people, they are not so young. They look also very good for this part and I am sure they can manage that very well and very differently. We cannot change, I cannot change my taste inside, but the time going and we see the speed is different and the taste from the public also different, I am different and we have to always take care that we are a touch more actual like before. And then in this case we have to be very critical with ourselves. And know that thus coming a younger generation inside and make it the whole things believable for the time. I think when we base on the conservative style and we try to make it really believable for how I said for our time, this process is enough and had a lot of possibility to make it more and more and more, not out of the piece and out of the music, more into the music and into the idea. And, but don't go so far,
because what we want, we want to win in every performance minimum one person for the theater, and then we are lucky. But when we lose one, that is a very sad day. Zdaj veste, zakaj je Romeo in Julija takšna uspešnica. Luka, s tebe videvamo kar v precejšnjih zasedbah vlog, razno raznih in klasičnih, modernih, sodobnih, da rečem, v katerih ti najbolje uživaš? Ja, jaz se zelo, mislim, veliko bolj domače počutim v bolj modernih predstavah, saj tudi predvsem imam tam glavne vloge, nekaj me to... Ti bolj paše bolj na telo. Paše na moje telo. Telo. In se lahko nekako bolj izražen tudi v takih vlogah. Zašel si pa tudi v pedagoške vode, da temu ja. Tako rečeva. Kar naenkrat ne je prišlo povabilo plesnega poletja, ja. Pa Vibre. Ja. To so taki zelo fajn poletni plesni festivali. Ja. In si se takoj odzval. Ja, meni je to zelo zanimivo, moram reči. Res, to je pa čist nekaj drugega. Absolutno ni lahko, ampak me pa zelo zanima. Druga energija? Mislim, lahko? Stojiš nekako na drugi strani, ne? Ja. In je v bistvu zelo zanimivo videti, ne, kako to pol funkcionira, kako se ljudje odzivajo na to, kaj jim hočeš pač povedati. Ko smo se nekako poleti pogovarjali, si mi omenil kar nekaj projektov, ki ja. Te bodo čakali. Ja. Zdaj lahko že kaj razkrijeva, ja. Ne? Ja, letos je pa zelo zanimiva sezona v bistvu, ker zraven tega, kar bom delil v operi, sem pa dobil še povabilo iz Avstrije, iz Celovca, iz gledališča. Kar bom pa zdaj začel zelo kmalu kot koreograf enega otroškega mjuzikala. Potem pa pride ena opereta, ki bom noter plesil in mi je uspelo tudi, ki smo imeli audicijo, ne, in mi je ravnatelj vprašal, če jaz poznam še nekoga, ne, mogoče iz Slovenije, ne, kakšne plesavke in sem seveda pol, ker sem letos januarja svojo prvo koreografijo naredil za našo operno hišo Otelo, ker sem imel plesavke od izven in sem jih pripeljal na to audicijo in no, so samo naše plesavke, bi rekel, bodo... plesavke vzeli, tako da sem zelo vesel. Velik uspeh, ja, ne? Ja, absolutno. Aha. Se pravi, ta koreografski del te tudi zanima, ja, zelo, ne? Tako zelo, si ja. Razpršen. Ja, treba je gledati, ne, za pol, mislim, aha. Ne, ker sem prej rekel, nisem več najmlajši, seveda hočem še, dokaj se le da, plesati, ne. Ampak ko bom pa enkrat začutil, da ne gre več tako, kot si jaz to želim, a ne, hočem biti pripravljen. Lukas, kaj počneš, kadar nisi na odru opere, kadar nisi angažiran, čemu? Posvečaš svoj, da rečem temu, prosti čas? Na splošno, no, ko imamo take bolj zahtevne procese, v bistvu se veliko s tem ukvarjam, da telo funkcionira. Uh-huh. In ko tečeš od enega projekta do drugega, prisegaš na superge? Ja. Jaz sem velik ljubitelj superg in sem zelo vesel, da to zdaj v zadnjih letih, hvala Bogu, tudi nek trend, ne. Lahko tudi nosiš superge, je točno ja, to, kaj enostavno nič drugega ne spravim več gore. Samo to in koliko mislim, zelo trpim, vem, da te ženske seveda imate še, ja, da imate še težo nalogo, ne. Ampak jaz imam pa tudi, bi rekel, pač to je malo službena deformacija. Ne vidim, da slediš modi, ja, ja tele so ja, že ene zadnjih, ja, ne, stenove. Se zelo domno počutim, to je pa, to je glavno, le. Lukas, hvala, ker si prišel v dajo Parada plesa, glede na poškodbo, ocenil ja, z veseljem. Hvala za povabilo. Srečno. Hvala. To je bil Lukas Cušlak in to je bila oddaja Parada plesa. Plešite ponovno z nami čez 14 dni, tudi zato, ker veste, da je dan s plesom odličen dan. Lep plesni, živjo, do prihodnič.